V začetku meseca je v privatni galeriji Luna na Murkovi ulici potekalo odprtje razstave likovnih del Klementine Golja. Klementina Golja je študirala slikarstvo na Akademiji Debella Arte di Brera v Milano, kjer je leta 1990 diplomirala. Magisterski študij grafike in slikarstvo je kasneje zaključila na Ljubljanski akademiji. Za njen nadaljni umetniški razvoj sta bili pomembni zlasti študijski bivanji v Bostonu in New Yorku v letu 1990 ter dvomesečno bivanje v Parizu jeseni 1995. Doslej je imela 93 samostojnih razstav in je sodelovala na več kot 200 skupinskih predstavitvah doma in v tujini. Za svoje delo je prejela 15 nacionalnih priznanj in eno mednarodno nagrado. Živi in dela kot samostojna likovna umetnica v Kranju, ukvarja se s slikarstvom, grafiko in oblikovanjem. Razstava v galeriji Luna predstavlja umetniška dela Klementine Golja, ki nas popeljejo v abstraktne podobe krajin, v katere se prikradejo različni simbolni artefakti. Svojstven stil Klementine Golja nas prevzema z urejenimi organskimi strukturami, ki so kot iluzije sodobnih pejsažev. Ti nas navdajajo s spokojnostjo in z upanjem na pozitivno prihodnost.